tek je zelo razširjen in priljubljen, zato bomo tekli tudi v naslednjem prispevku. No, Ivan je tekal. Tekaška sezona je že v polnem razmahu, zato sem se tudi sam odločil, da preverim, kakšne so moje tekaške funkcionalne sposobnosti, preden se lotim kakšnih resnejših treningov. Poznamo več obremenitvenih testov. Tokrat sem prišel na testiranje na tekoči preprogi za oceno zdravstvenega stanja in zmogljivosti srčno-žilnega in dihalnega sistema. Pred vsakim testiranjem pa je potreben temeljit zdravstveni pregled, kjer izmerijo sestavo telesa, dihalne zmogljivosti, EKG in krvni tlak. Obremenitveni test bi za začetek predlagala vsem začetnikom, ki pa začenjajo z neko rekreativno dejavnostjo ali pa seveda bolj resno. To seveda ne pomeni, da ga predlagam nekomu, ki ima v mislih sprehode kot svojo pač, telesno dejavnost, ampak čim pa recimo govorimo o teku večjih kilometrov, pa mislim, da je kar v bistvu smiselno. Prvič zato, da se oceni zdravstveno stanje, drugič pa zato, ker je lahko test oziroma je test zelo dober pripomoček pri planiranju teka, da se vidi, kje je človek šibek in se tudi potem pravilno trenira, s čimer potem seveda preprečujemo od poškodb do zdravstvenih okvar. Dajo testi recimo na terenu, ko se človek lahko sam testira, to je najlažja oblika s temi pač merilci srčne frekvence. Mora pač poznati test, mora vedeti kaj. Mislim pa, da je to mogoče bolj priporočljivo kot naslednja stopna, ne kot prva, začetna. Sam test vedno prilagodimo osebi, vedno prej povprašamo, koliko se okvarja, približno ocenimo stopno treniranosti, na kateri je. Zdravnik ga vedno zraven spremlja, tako da se lahko tudi med testom sam test regulira. Gre? Poznam veliko primerov, ko v bistvu rekreativni športnik bodi si trenira premalo, glede na to, kaj si on želi, a ne lahko treniramo tudi nižje intenzivnosti, ampak moramo vedeti, kaj s temi treningi dosegamo, a ne, da je to lahko v bistvu samo vadba za zdravje, ne pa za vadbo izboljšanje rezultatov, ne vem, za tek na 10 km, za primer. Lahko pa, to je pa še večkrat primer, da pa v bistvu smo rekreativci tisti, ki preveč intenzivno treniramo in smo recimo dobro natrenirani v enem območju, kjer se v bistvu že kopiči mlečna kislina. To v bistvu začnemo čutiti kot utrujenost, ampak ne moramo pa zaradi tega napredovati, ker nam baza manjka. S testami podatki, ki sem jih dobil, sem zadovoljen, ker sem dobil koristne informacije, ki mi bodo pomagale pri planiranju vadbe, da bo le ta učinkovitejša.